Prav lepo pozdravljeni. Včeraj smo bili v Trbovljah na 19. podelitvi nagrad inovatorjem iz Zasavja. Na razpis inovacije Zasavja za leto 2014-2015, ki ga je objavila Gospodarska zbornica Slovenije, območna zbornica Zasavje, je letos prispelo 20 inovacijskih prijav. Sodelovalo je 74 inovatorjev, kar je vse od leta 1996 rekordno število. Inovatorji prihajajo iz treh zasavskih občin. Na razpiso se odzvale naslednje družbe: ETI iz Lake, steklarna Hrastnik, ETI Proplast, steklarna Hrastnik Opal, RC Enem, TVL Kisovec, Čipolo Hrastnik, Regionalni center za razvoj Zagorje ob Savi in Anatis Hrastnik. Sodelovale so tudi Srednja tehniška in poklicna šola Trbovlje, Gimnazija in ekonomska srednja šola Trbovlje, Srednja šola Zagorje in Varstveno delovni center Zagorje ob Savi. Komisija za inovacije je včeraj podelila 5 zlatih, 9 srebrnih in 6 bronastih priznanj. 5 zlatih inovacij bo kandidiralo tudi na nacionalni prireditvi inovacije Gospodarske zbornice Slovenije v Ljubljani. Zlato priznanje so prejeli Čipolo za pametni obesek, RCR za projekt Podjetno svet podjetništva, steklarna Hrastnik za optimizacijo peči, ETI iz Lake in RC Enem pa so prejeli 2 zlati priznanji za linijo za izdelavo keramične cevi in razvoj novih steatitnih materialov. Na prireditvi je bil tudi generalni direktor Gospodarske zbornice Slovenije, magister Samo Hribar Milič, ki se je pozneje mudil še v našem studiu. Intervju z njim si boste lahko ogledali takoj po tej oddaji. Še prej se je sestal z vodstvom podjetja EVO Elektroprom, kjer sta mu lastnik podjetja Janez Vidmar in direktor podjetja Tomaž Kralj predstavila delovanje podjetja in nekatere svoje poglede na gospodarstvo in javna naročila. Več o tem srečanju in o podelitvi nagrad inovatorjem pa v naslednji oddaji. Nekateri se verjetno še spomnite, da je televizija ETV kot medijski pokrovitelj podprla zasavski humanitarni tek, na katerem sta Igor Gošte in Mitja Duh na stadionu Rudar v Trbovljah pretekla 50 km. Teka se je udeležilo veliko drugih tekačev, ki so ob tem darovali nekaj evrov v humanitarne namene. V tem tednu je zbrani denar Društvo prijateljev mladine Trbovlje razdelilo na 9 enakih delov. Tako je, zbranih je točno 1698 evrov, ki se delijo na 3 dele. Poskrbeli bomo za družine, tako v Zagorju, Hrastniku kot Trbovljah. Z tega skupaj bomo poskrbeli za 9 družin, predvsem, da nakupijo nekaj osnovnih potrebščin, plačajo kakšno položnico in tako jim omogočimo mogoče, da preživijo lažje te zadnje mesece. Z vsako družino posebej se v društvu tudi dogovorijo, kaj bi bilo primerno kupiti in tudi, ali se želijo medijsko izpostaviti. Je pa vedno ponavadi skrb družin, predvsem ali se bojo morali tudi javno izpostaviti. Ne, tisto je, vsi se zavedajo, da veliki stiski so, mogoče se kdo ne odloča za to razno zaradi otrok, ne zaradi sebe, ker sami tisti, ki vedo, da so v velikih stiskah in vsak evro pride zelo, zelo prav, tako da družine, ki so bile izbrane, so bile zelo, zelo vesele. Mislim, da vsakem pride še kako prav, da vsaj ena položnica malo na nekem mesecu je za njih zelo velikega pomena. Med tistimi, ki so bili pripravljeni nekaj na to temo povedati, je bila družina Ule iz Zagorja. S Tadejem in Matejo Ule se naš urednik tudi zasebno pozna, z njima pa je po nakupu opravil kratek pogovor. Si ena tistih družin, predstavnik enih tistih družin, ki so prijeli nekaj sredstev, verjetno bo prav prišlo. Sigurno, da bo prav prišlo, vsaka malenkost, sploh pa trenutno, ko sem v bolniški zaradi kolena, imam pač 250 evrov bolniške, včasih prije tudi meni, da me še slepič maje po vozu, tako da moram tudi na taki hram biti. Igor, kakor me poznaš, ne, sem bil že od mehenga športnik, zdaj pa se je ta cajt ustavil, moram pa takole, pa z ženo imava 5 otrok skupnih, niso vsi moji, ampak jih manj kor, da so moji prihodki, niso glih na vem kaj, tako da bil sem tudi na teku, bilo mi je v vesele, da sem bil v vesele, mi je Igor, da si mene predlagal pač za tole donacijo, kakor je prišla zdaj in
moram tudi povedati, da sva tudi sama humanitarca, ne mora pomagati finančno, ne mora pač pomagati kule s hranom pa s tem stvarem, ampak pomagava pa, da druge naprosiva, da pomagajo tudi drugem, sama donirava kakšne cujne, naprimer od nejca ali od tavječih punc, kude... Je kaj upanja, da bo kaj hmalo prišla kaka dobra služba? Upanje umira zadnje. Tako da za ženo se še tukaj bolj borim, ki je le bolničarka po izobrazbi, veliko prošenj sva napisala, ni pa ni, no. Mateja, je kaj upanja za službo? Si jo zelo želiš? Jaz nikoli ne zgubim upanja, tako da upam, da bom enkrat tudi jaz kaj imela od službe, ne pa. Odgovorijo na vse prošnje, ki jih pošleš? Ne, to pa sploh ne. Predvsem moraš imeti veze. Če imaš veze, še kam prideš, drugač pa žal ne. Za kakšno delo bi poprijela? Vse, karkoli. Ker pač vem, da je treba delati in jaz se tega ne branim. V petek je v Trbovljah v počastitev občinskega praznika na trgu pred delavskim domom potekal že tradicionalni anduht. Na njem so nastopile lokalne skupine Storm Wheels in San Diego, kot glavni nastopajoči pa so se zbrani množici predstavili Elvis Jackson. Na zabavi, ki je trajala do jutranjih ur, smo pred mikrofon povabili županjo Jasno Gabrič. Kdo vse se bo danes še pridružil na tem velikem odru pred delavskim domom? Nekaj lokalnih skupin, pa tudi gostje, med drugim veliko je bilo spraševanja, kdaj bodo San Diego, pa tudi kdaj bodo seveda Elvis Jacksoni, pa še kateri od drugih bendov. Mi pričakujemo, zdaj smo na začetku, ampak jaz verjamem, da se bo napolnilo, tako kot se zdaj že zadnja leta in to postaje res tradicionalno, nokših pa tako že leta in leta. V Trbovljah je bilo veselo tudi v soboto na Nohšihtu, kjer se je še pred nočjo zbralo lepo število ljubiteljev tovrstnih prireditev. Od tistih najmlajših, ki so se zabavali na postavljenih igralih, do bolj odraslih, ki so lahko posedli za postavljene mize ali se odpravili bliže glavnemu odru, kjer so igrali domači ansambel Ping Pong in proti večeru še Čuki. Še čutim jo v dlani. Vse mohlom ljubezen in videti ga sve. Slavo hodi v vetru in kamor doli gre. Če zaris me ljubiš, pokaži naj to vi. Še naprej ostajamo v Trbovljah. Žabje vaščani so se v soboto že desetič zbrali med hišami ali hauzi, kot sami rečejo, na tradicionalnem srečanju sedanjih in nekdanjih stanovalcev te trbovske soseske, ki ohranja pridih preteklosti. Med neotrudnimi organizatorji je Marija Juraja, predsednica Turističnega društva Trbovlje. Gospa Marija, tole je zdaj že deseto srečanje, ko ste prvega organizirali oziroma ko so ga organizirali skupaj z vami. Ste mislili, da bo to prišlo do številke 10? Moram reči, da sem mislila, namreč zakaj sem mislila, ker je bilo na prvem srečanju ogromno ljudi. Verjetno že zaradi radovednosti, kako bo vse skup zgledaj, sicer jih zdaj tudi pride kar neki, ampak moram reči, da ne eno in isti, ne, za vsak še zraven kdo drug oziroma se izmenjavajo. Ne. A na teh srečanjih srečate pa se pogovorite z veliko tistimi, s katerimi ste nekoč se tu, na tem predelu, v Žabjeku, igrali, se zabavali?
Ja, veliko. Namreč mene že v dolini, ne, ko grem na tržnico, a letos bo, ne, pravim seveda bo. Ne. Kje pa bo? Namreč menjali smo malo lokacijo, pa so ljudje malo zbegani. Ne. Moram reči, da prvo srečanje je bilo prav tu na hribu. Namreč tlele od zadnje v tej hiši sem stanovala jaz, ne, in me vežejo spomini. No, potem smo imeli pa na površinah rudnika, tamle nad Einzerjem, ne? Ampak smo le ugotovili, da je bolj prisrčno tle med hauzi, ne? Tako da imamo zdaj kar na tem mestu. Pride veliko tistih, s katerimi ste nekoč recimo v tem kraju, na tem področju preživljali prosti čas? Pridejo, lahko povem, na primer prijateljica, ki je stanovala en house pred nami, ne, pride vedno tudi, mislim, da je eno leto mlajša, pa prav, a se še spomniš, kako smo hodile nabirati za zajce skup, ne, kot male deklice. Namreč krog je bilo poln enih štal, pa so imeli pršiče, zajčke, kokoši. Na primer, moja stara mama imela celo koze in seveda treba jih je bilo past, nabirati za vse te živali, nabiraj smo po kip, pah tle gor, ne, po teh površinah rudnika v zapiranju lepuh in ga kuhali, da smo imeli za prešičke. Skratka, spomini za nazaj so enkratni. Pogrešate tiste čase? Na gotovem je moment res. Zbrane je pozdravila županja Jasna Gabrič, nekaj besed pa je spregovoril Tine Lenarčič, ki je pojasnil, da je naselje Žabjek ali Žabja vas ime dobilo zato, ker je bilo na tem predelu veliko mlak in tudi žab. V bogatem kulturnem programu so se predstavile mažoretke, plesavke orientalskih plesov, pevski zbor in tudi mladi glasbeniki. Selimo se v Zagorje. Društvo za zdravilne rastline Zasavje je z veseljem pričakalo prejšnji petek, ko so lahko končno izpeljali v maju odpovedano prireditev Babica skuhaj mi čaj. Ob vrtu tete Johance so bile postavljene mize, na katerih so potekale različne ustvarjalne delavnice. Na njih je bilo živahno že dobro uro pred začetkom osrednje prireditve, katere pokrovitelj je bilo tudi podjetje Evoje iz Kisovca. V kratkem kulturnem programu so med drugim nastopili ženska pevska skupina Društva za preprečevanje osteoporoze ter novi član Društva za zdravilne rastline Viktor Kotar. Bilo pa je še nekaj dodatne popestritve. V natečaju, ki so ga organizatorji pripravili, so najboljšim podelili priznanja, vsem sodelujočim pa zahvale. Ob koncu prireditve smo se pogovarjali s predsednico društva. Vsako leto na tej prireditvi naredimo dobrodelno prireditev in na tej prireditvi podelimo nagrade učencem osnovnih šol in pa tudi učencem, ki ustvarjajo v vrtcih. V letošnjem letu je bilo 10 šol, 3 vrtci in prispelo je ogromno število raznih izdelkov. Tako da moram reči, da smo zelo veseli, ker tako poskušamo tudi ohranjati stare recepte, tradicijo naših babic, naših mam in upamo, da nam je vsaj v enem delu to uspelo. Poleg tega smo pa to današnjo prireditev posvetili tudi dobrodelnosti in sicer smo s pomočjo Rdečega križa organizirali to prireditev, kjer zbiramo otroško hrano. Saj se zavemo, kako težko je v teh časih nahraniti otroke z sredstvi, ki so velikokrat omejena. Organizirali pa smo tudi delavnice, zato da bi bila prireditev zanimiva tudi za otroke. V teh delavnicah pa so sodelovali tako naše pehte in sobrini. Potem se je udeležil delavnice VDC, tudi Rdeči križ je prispeval svojo delavnico.
lesar iz Dobovca, Boštjan Sinkar, je imel krasno delavnico o lesu. Seveda brez gasilcev naše akcije skoraj ne bi moglo biti. Srednja šola je pa prispevala svoje izdelke in moram reči, da je ena delavnica bolj uspela kot druga. Že nekaj let zapored je v Zagorskem Evroparku na voljo osvežitev vsem zagretim rekreativcem, staršem z otroki in vsem ostalim obiskovalcem. Eurobar namreč v poletnih mesecih ponuja razne vrste napitkov, ob petkih in sobotah, pozno popovdne in zvečer pa je poskrbljeno tudi za kakšen prigrizek. Kot smo izvedeli, so trenutno na meniju sardelice na žaru, včasih pa tudi dopolnitev ponudbe z ražniči ali čevapčiči. Vsekakor se obiskovalcem ni potrebno bati, da jim bo prevroče. V Eurobaru so namreč poskrbili za senco, ki dovolj ščiti pred soncem. Tudi otroci lahko pridejo na svoj račun. Igrala, ki so postavljena ob samem Eurobaru, so dovolj zanimiva za otroke in njihovo domišljijo, starši pa imajo ob tem tudi kakšno minuto več zase. Osebje Eurobara vsem zagotavlja, da ob obisku ne bodo razočarani. Sledijo kratki oglasi. Razumemo, radi kolesarite in potujete. Zato vam ob sklenitvi avtomobilskega zavarovanja z akcijo Sprosti čas ponujamo brezplačno zavarovanje prtljage ter ugodnosti pri zavarovanju kolesarjev in turističnem zavarovanju. Zavarovalnica Triglav. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje otokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju Ahac. Pokličite 03 56 30 295. Oho, ko pa nosiš v vrečki? Ni da ni, v Eva centru se vse dobi. Srbsko kulturno društvo Sava Hrastnik je v soboto v Hrastniku organiziralo 12. etnofestival, ki so se ga udeležila društva iz Bosne in Hercegovine, Hrvaške in Slovenije. Med njimi so bili kulturno društvo Una iz Novega Grada iz Bosne in Hercegovine, kulturno društvo Moravice iz Hrvaške ter skupine iz nekaterih slovenskih etničnih društev. Žal pa tokrat ni bilo folklorne skupine Srbskega kulturnega društva Sava Hrastnik. Pred meseci so namreč člani društva, ki so delovali v folklorni sekciji, društvo zapustili in v Trbovljah ustanovili svoje društvo. Društvu Sava so tako ostale narodne noše, ne pa tudi folkloristi, kar bodo po besedah predsednika Cvetina Neskoviča poskušali že v tem letu na novo oživeti. Mi bomo oživeli folklorno skupino, v jesen bo sigurno začela veterani pa kaka mlajša skupina. Koliko pa vas je v tem vašem društvu Sava Hrastnik? V društvu je okrog 50-60 družin. Zato jih ne skrbi, da ne bi bili uspešni pri snovanju nove folklorne skupine. Prejšnja je v zadnjih letih prepotovala dobršen del nekdanje Jugoslavije in požela kar nekaj uspehov. Folklorno smo potovali, mi smo leti naredili kakih 10 nastopov letno, ampak to veliko stane. Veliko stane. Tako da smo bili tudi na evropskoj smotri dvakrat, smotri folklora srpske diaspore, u Nišu i Banja Luki,
ovog leta bi morali biti u Beogradu, pa če nismo. Kdaj mislite, da vam bo uspelo sestaviti dovolj številčno folklorno skupino, da boste lahko spet nastopali, da boste spet lahko organizirali kakšen folklorni nastop? Mi mislimo v kakih pol leta do enega leta. Na naslednjem letnem festivalu bo sigurno naša folklorna skupina sodelovala. Kljub temu, da se v športni dvorani ni zbralo veliko obiskovalcev, so tisti, ki so prišli, med njimi tudi hrastniški župan Miran Jerič, lahko uživali v dobri glasbi, petju in plesu. Navdušili so tudi mladi glasbeniki društva Veter, ki so zaigrali tri slovenske narodno-zabavne viže ob plesu folklorne skupine Svoboda Trbovlje. Povejmo še, da je prireditev povezovala Tamara Jovičič iz Trbovelj. V nedeljo smo bili v Kisovški cerkvi, kjer je v čast 30-letnice ustanovitve župnije Marijinega brezmadežnega srca in ob odkritju dveh obeležij potekala sveta maša, ki jo je vodil prelat Jožef Lap. Somaševal je kisovški župnik Janez Mrak. Sveta maša se je tokrat pričela z blagoslovitvijo dveh tabel. Ena označuje nedavno odkrito podružnično cerkev svetega Lenarta v Podkraju. Drugo obeležje pa bo spominjalo na podružnično cerkev svete Marijete, ki je stala na lokah več stoletij. Zaradi rudarjenja, predvsem pogrezanja tal, je bila zadnja maša v njej leta 1956. Slovesnosti ob tem dogodku so se udeležili tudi predstavniki krajevne skupnosti Kisovec Loke in zagorski župan Matjaž Švagan, ki mu je pripadla čast odkritja obeh obeležij. Obred se je potem preselil v cerkev, ker so se z ubranim petjem še posebej potrudili mladi pevci na koru. Ob koncu maše sta z branim spregovorila zagorski župan in Marjan Klančnik, ki je bil tisti, ki je odkril lokacijo davno pozabljene cerkve svetega Lenarta na drugi strani Kisovca v Podkraju. Podelili so tudi nekaj priznanj tistim, ki so pomagali pri odkritju, pri financiranju brošure, ki je bila izdana v spomin na obe cerkvi in obeleži. Za medijsko podporo je priznanje prejela tudi naša televizija. Marjan Klančnik je nekaj besed o kronologiji iskanja lokacije cerkve zaupal tudi nam. Vse skupaj je trajalo eno dobro leto. Največ sem zasledil, torej sem je podelil z dvom, ko sem bral eno delo umetnostnega zgodovinarja doktorja Heflerja, ki je opisoval župnije in podružnice na Slovenskem. In pri župniji Zagorje ob Savi je opisal na prvem mestu neko cerkvico, za katero je pripisal, da je neznana. Ne? In to meni ni šlo v račun, če je neznana, kako da je ta gospod vedel, da je posvečena svetmu Lenartu. In to je pri meni povzročil to mojo radovednost. Ne? In tako je ta zadeva stekla. Trajalo je, ker sem večkrat obiskal te arhive, malo razmišljal, zbiral listine, dokler nisem našel v Škofijskem arhivu zadnje listine, ki omenja svetega Lenarta. Seveda ta listina je iz 1845, rokopisna, težko čitljiva in v teh primerih mi vedno priskoči na pomoč magister France Baraga, ki je velik učenjak, prevajal me že latinske tekste za Gamberg in moram reči, da smo zelo hvaležen, da je tukaj prijazen in mi pomaga pri mojem delu.
No, tudi vam hvala, da smo lahko tokrat bili prisotni na tem dogodku. Od kdaj, koliko časa se pa vi dva z Marjanom poznata? Na kakšnih projektih ste sodelovala? Ja, najprej sem prevedel eno listino iz Gamberka, potem se pa dolgo časa nismo več slišali, ampak potem me je poiskal in me prosil še za kakšne druge prevode. V družini sem tudi opazil tekst o teh cerkvah, ki jih raziskuje, tako da sva se potem sprijateljila in zdaj, kadar kaj rabi, pa se jaz ponudim. Ja, pa Jakob Gal pa stična latinske tekste, ki ste mi prevajal. Ja, tudi se malo sem že pozabil, imam pa vse v računalniku še shranjeno. Je veliko podobnih, recimo Marjan pravi, da ni zgodovina, bomo pa rekli, ljubiteljskih zgodovinarjev, kot je Marjan, ki nekako brskajo po arhivih, ki jim to ni nekako službena dolžnost. Ja, tudi, ja, in jaz njim rad pomagam, tam na akademiji so bolj rezervirani, tako da gospod Marjan je imel še srečo, ker se tudi z njimi sodeluje, drugač pa Ahmen pride včasih pravijo, joj, kako so tam neprijazni, potem pa jaz kaj pomagam. A vas je že za kakšno drugo stvar tudi kaj nagovoril, to nas nam reč zanima, če spet Marjan kaj brska, pa da mi ne vemo. Ja, ja, Sveta Radegunda, to je ena romarska cerkev v župniji Kolovrat. No in ni še končana raziskava, ne, če prav razumem. V sredo je v kulturnem centru Delavski dom Zagorje potekala slovesnost ob vpisu devetošolcev v Zlato knjigo. Letos je osnovno šolo z odliko končalo 48 učencev osnovne šole Ivana Skvarče Zagorje, osnovne šole Toneta Okrogarja Zagorje in osnovne šole Ivana Kavčiča iz Lake. Med slednjimi je bil tudi zmagovalec našega pesniškega natečaja Jano Cepek. Podelili so tudi priznanja zlatim dijakom programa Srednje šole Zagorje. Osrednji govornik in podeljevalec je bil zagorski župan Matjaž Švagan, prisotne učence, dijake, njihove starše, razrednike in ravnatelje pa je po uradnem delu zabavala pevka Alja. V ponedeljek se je v gostišču KUM v organizaciji Rotary kluba Zagorje KUM odvijalo predstavitveno srečanje osnovnošolcev, njihovih staršev in ravnateljic osnovnih šol iz osnovne šole Toneta Okrogarja Zagorja, osnovne šole Ivana Cankarja Trbovlje in ravnateljice osnovne šole Trbovlje. Namen srečanja je bil seznanitev udeležencev s potekom četrtega tabora Mojca v Dolenskih Toplicah. Najprej je zbrane nagovoril predsednik Rotary kluba Zagorje KUM Bojan Klenovšek. Po uvodu so se predstavili člani kluba Janez Lipec, ki je med drugim tudi ustanovni član, pa je podal osnovne informacije o samem dogodku. Tehnično plat tabora, ki je najbolj odmeven dogodek, ki ga Zagorski klub organizira, je predstavila Marina Kmet, ki je v klubu odgovorna za delo z mladimi. V petek se bodo zasavskim osnovnošolcem pridružili tudi otroci iz pobratenih klubov. Najprej bodo obiskali steklarno Hrastnik, v soboto gredo na izlet na Bled, v nedeljo pa je odhod v Dolenske Toplice. Staršem ni potrebno skrbeti za finančno plat, kajti otroci dobijo tudi priporočeno žepnino v višini 20 evrov. Na koncu je udeležence pozdravila še Marjana Martinčič iz Rotary kluba Ljubljana Tivoli. Kolegom je čestitela za dosežek, otrokom pa zaželela lepe počitnice. Za naše gledalce je spregovoril predsednik Rotary kluba Zagorje KUM v odhajanju. Rotary klub KUM že četrtič organizira tabor Mojca. No, letošnji tabor Mojca je nekaj posebnega, ker smo bistveno razširili število udeležencev, kot je bilo to v preteklih treh letih. In sicer mi smo povečali število udeležencev v letošnjem taboru iz 17 na 27. No, to nam je pa omogočil Avtokomerc, ki nam je doniral sredstva v višini 4200 evrov. Sicer to je kar velik zalogaj, vključili smo še osnovne šole iz Radeč, potem osnovno šolo še iz Litije, Šmartnega, dve osnovne šole iz Litije in pa seveda vse zasavske šole. No, je, kot sem že omenil, je to zahteven projekt po organizacijsko, ker to ni samo udeležba na samem taboru Mojca, ampak v soboto organiziramo tudi
ogled tem udeležencem, ogled Bleda, ogled Ljubljane in potem še udeležence, ki so iz tujih držav, peljemo v nedeljo tik pred odhodom v Dolenjske Toplice tudi na Kum. Upam, da bo še naslednje leto volja, da bomo organizirali tabor Mojca v takšnem številu oziroma takem vsegu lahko tudi v bodoče. Ob zaključku poletnega festivala v knjižnici Antona Soreta Hrastnik je v sredo potekal pogovor s Ksenijo Špiler Božič, ki ga je vodila Fanči Molk. Kot gost je bil napovedan Andrej Božič, generalni direktor Steklarne Hrastnik, ki pa je bil iz zdravstvenih razlogov odsoten. Njegova soproga, svetovalka in partnerica v skupnem podjetju BB Svetovanje ga je zelo suvereno nadomeščala. Pripovedovala je o njunih poklicnih poteh s poudarkom na delovanju v Steklarni Hrastnik. Po izobrazbi je ekonomistka in se je nekaj časa ukvarjala z zunanjo trgovino. Kasneje se je z dodatnim izobraževanjem na področju osebne rasti posvetila delu s kadri. Poudarila je pomembnost ohranjanja delovnih mest v steklarni, kjer veliko naredijo za motivacijo svojih zaposlenih na področju izobraževanja in nagrajevanja inovacij. Vzorčne steklenice, ki so si jih obiskovalci lahko ogledali, je predstavil Soniboj Knežak, vodja kadrovske službe v Steklarni Hrastnik. Za glasbeno popestritev je poskrbel Vlado Poredoš. Po zaključku smo Kseniji Špiler Božič zastavili še nekaj vprašanj. Na socialnih omrežjih je videti odštevanje do sodelovanja na Kickstarterju. Koliko vam pomeni sodelovanje z mladimi in sploh spodbude idej mladih? V bistvu nam je to edina pot, ki jo vidimo v tem trenutku, da se premaknemo še en korak više ali pa eno stopničko više v smislu novih idej, inovativnih idej, da kozarci niso več samo kozarci, da dobijo nove funkcije, tako da nam je to ključnega pomena. Ne? Tako da, ko mi čakamo talele SIP-SAP v bistvu Kickstarter. Ja. Omeniti je bilo tudi med pogovorom nadaljevanje investicij v Vitrumu. Koliko časa ocenjujete, da bo to trajalo, bo zaradi tega proizvodnja tam kaj stala in pa tudi v kakšni višini bo ta investicija? Višine v bistvu ne bojo, tako tam govorimo, zelo me neči za besedo, ampak mislim, da je okoli 5-6 milijonov višina investicije. Predvsem pa proizvodnja ne bo prav veliko motena, ker gre za nov koncept proizvodne, se pravi manjše stekleničke, to, kar v tem trenutku v steklarni ne moremo delati. Podajamo se eno novo branžo, parfumske stekleničke, tudi manjše te za spirit industrijo, tako da vse ostale zadeve nemoteno tečejo naprej. Zase še pravi, da je zapisana ljudem. O soprogu pa, da je vizionar, katerega vizijo spodbudijo ljudje. Oba menita, da vodenje podjetja na človeški način privede tudi do želenih rezultatov. To pa je vse, kar smo v tej oddaji pripravili za vas. Sledi oddaja Gost tedna, katere gost bo Samo Hribar Milič. Imejte se lepo in nasvidenje.